Gospod Vesel je rekel takole. Po mojem mnenju gre za precej ponesrečen poskus neke vrste relativizacije osnutka revizijskega poročila z podarki, ki jih sam ne bi imel kot ključne podarke. Ampak jaz mislim, da je vso to zmedo potrebno rešiti na en in sam možen način. Čim prej izdati končno revizijsko poročilo, ki si ga državljani lahko preberejo brez prevajalcev, tolmačev, svetovalcev, ministrstv, ministrov. Kdo je začel medijski stampedo v zvezi s tem poročilom? Predsednik računskega sodišča je sklical 2 tiskovni konference. Od takrat se pojavlja vse posod in komentira to poročilo. Če bi imel malo integritete, če bi bil malo pošten, bi bil tiho do izdaje končnega poročila. Tako delajo profesionalci, tako delajo tisti, ki so pošteni, tako delajo tisti, ki imajo integriteto, tako delajo tisti, ki nimajo političnih motivov.